Evo, takšno zgleda tole. Okna razsuta. Okna so razsuta. Okolica neurejena. Briga jih za tole. Briga jih za tole. To je to. No, to je še ena notranjost. Hello. Še ena notranjost. Od sesalnika. Šajtrga. To se tu samo zbira. WC dila. Star kolo. Sramota. Z eno besedo sramota. Kaj pa za notri? Za notri so pa očitno zaprli. Ne bilo včasih odprto to? Evo, okolica popolnoma uničena. No, vrata so zaprli. Malo notri posvetimo. Notranjost je tudi uničena. Popolnoma. To je to. To je samo okolica samskega doma. Notranjost so pa očitno zaprli. Da ne bi videli, kaj, da v bistvu ne bi. Vse to so naredili. Drugač pa vse razmetano.